Danes zmaga na 200 metrov, kako je šlo? Mislim, da je šlo kar v redu. Malo sem še zmatrana od vikenda, pa malo imam problemov z alergijo. Tako da je super. Danes ste imeli tudi precej dobro konkurenco. Je bil zato tek kaj težji? Mislim, da je boljš, ker je lažje teč v konkurenci. Tako da je boljše. V letošnji sezoni je zaenkrat tudi zelo tesno pri točkovanju Atletske lige Telekom. Se boste tudi tukaj borili za končno zmago? Ja, definitivno je tudi to v igri, tako da ja. Domače tekme se nadaljujejo naslednji mesec, med tem najbrž kakšen nastop v tujini? Zaenkrat mislim, da bom naslednji teden tekmovala na evropskem prvenstvu, pač ekipnem, 400 vire, tako da to je v planu.